Anja. Iz srca. Oh my god, tira bruka. S klepačem se bova specializirala za podobnice in na nekomu moreva pač začetne. Zato so šla Kani Ramšak, ki je lihkar postala prebivalka prestolnice. Upam, da bo delala, ne? Anja Ramšak. Anja Ramšak. Čau, Anja Ramšak. Anja. Le, iz srca. Od srca, od klepača gostinčiča, zato, ker ste postali Ljubljančanka. Evo. Je gravitacija melon, ukrila Anji pogled in je pista pod njo zgubila pravo smer. Še srečo je imela, da je padla na glavo, njej ni bilo nič, malo je okrušila skalo. Medtem pa je Mika po vozu mažala, ki je dosto opečen. Meno kumo ves nesrečen, Audič je zgazil cel taborniški bot, skazalci v zraku so iskali zahod. In en, dva, pet, sedem, devet, večkrat spijemo boljši spod. In lepše zmena bo, večkrat spijemo boljši spod. In Anjo zgledamo. A bila leva podoknica, ne? Hvala, sosedje, za toleranco. To je zdaj, kaj bomo dobili? A gremo nekaj spiti? O, to smo. To smo rabili, gremo nekaj spiti. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj, Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj, bro, polajkaj pa poslušaj, stisen like.